Pravkar smo pristali na tem res neverjetnem otoku, človek. Danes nas čaka ena nora preizkušnja. In upamo, da nam bo to prineslo neko vrsto hrane. Gremo! Salam, uspelo nam je, človek. Imam eno malo skrivno sestavino. Končno bomo jedli nekaj dobrega. Pravkar smo pristali na povsem novem otoku tukaj v Indoneziji. In človek, ta kraj je res neverjeten. Naslednjih 24 ur bom jedel samo tisto, kar ujamem. Ampak to še ni vse. Imamo še nekaj drugih pravil. Zdajle hodimo po tej poti, da pridemo do plaže, na kateri še nikoli nisem bil. Tam bomo postavili nekaj pravil. Imamo pa tudi nekaj norih stvari, ki vam jih želim povedati. Obožujem raziskovanje teh indonezijskih otokov. Samo jaz in vi, fantje, imamo nahrbtnik, imamo opremo za podvodni ribolov in nimam pojma, kaj se bo danes zgodilo. Kaj za vraga? Imamo le palme, riževa polja. Tukaj je tako tropsko in bujno, polno žuželk. Polno žuželk. Samo pozdravljam lokalne kmete tukaj. Upam, da ti kmetje nimajo nič proti, da hodim čez njihov posevek. Trenutno ni druge poti do te plaže. Tako da ja, hodim čez ta riževa polja. Rano sem hotel prečkati to polje, ko sem nekaj opazil s kotičkom očesa. Ogromen bik je tik za menoj. Ta stvar bi me zlahka povozila, človek. Zdaj je čisto nabrit in ta stvar me bo sploščila, če se mu preveč približam. V redu, pojdimo dol po tej poti. Tukaj se bomo namestili. Pravkar smo pristali na tem res neverjetnem otoku, človek. In zdaj odlagam vse svoje stvari. To sem tovoril čez riževa polja, se izogibal razjarjenim bikom, ki me hočejo napasti, kot da ni jutrišnjega dne. In zdaj odlagam ta nahrbtnik, človek, ker se potim kot cigan s kreditom. Torej, danes nas čaka en noro zahteven izziv. 24 ur bom jedel samo tisto, kar ujamem, ampak to še ni vse, človek. Da začnem ta izziv, moram tukaj ujeti hrano z golimi rokami. Ko ujamem hrano z golimi rokami, preidem na naslednje orožje, to je tale ročna sulica tukaj. Ja, precej brezupno je, človek. Ni šans, da bom res ulovil kaj velikega. Že zdaj se odpisujem, ampak upam, da bomo lahko dobili hrano s temle pripomočkom. To je vse, kar bo štelo. Upam, da bomo za zaključek izziva, ko bomo dobili hrano s tema dvema metodama, če jo bomo dobili, prešli na tega tukaj. To je velika, en vejica, 2 metra dolga podvodna puška. In upam, da bomo za konec tega izziva uživali v noro dobrem obroku ob sončnem zahodu. Samo jaz in vi, fantje. Prav, fantje, zdaj se oblačim v opremo. Pripravljam se, da grem ven in upam, da bom našel nekaj hrane z golimi rokami. Zdaj si vzamem trenutek, da vse skupaj doživim in se vam vsem res iskreno zahvalim. Smo na povsem novem otoku, tukaj v Indoneziji in brez vas, fantje, to ne bi bilo mogoče. In zadnjih nekaj mesecev sem, fantje, res zgaral, da bi vam prinesel nekaj, na kar sem zelo ponosen. V naslednjih nekaj tednih bomo, fantje, dejansko lansirali kolekcijo izdelkov, kar je res noro. To niso samo izdelki, so namensko oblikovani, človek. Skrbim, da bo ta stvar res popolna. In stvar je v tem, da nočem, da bi kdo od vas to zamudil. Tako da, če greste na offshoretales.com, vpišite svoj e-poštni naslov, dobili boste ekskluziven popust. Vsi vi, ki ste zvesti podporniki in družina tega kanala, prijatelji. Nočem preveč razkriti, ampak eden izmed vas bo morda kmalu šel z mano na noro pustolovščino. Všeč vam bo vse, kar prihaja. To je noro. O moj bog, imam občutek, kot da sem skoraj brez vsega. Plavuti imamo tukaj. Imamo maske in pravkar sem dobil še rokavice. To je to. To je vse, kar imamo, da najdemo hrano in začnemo ta izziv. Gremo ven, poglejmo, kaj lahko najdemo.
Fantje, uspelo nam je. Poglejte tole noro bitje. To izgleda kot nekaj iz vesolja, ampak uspelo nam je. Nekaj smo ujeli z lastnimi rokami. Bilo je težko tam zunaj. Kot ste videli, sem iskal jastoga, ampak tam ni bilo nobenega velikega jastoga. Tako da smo na koncu dobili tega frajerja. Poglejte ga. To tukaj, fantje, je tisto, čemur pravijo morski ježek. In kar bomo naredili je, da bomo tega frajerja odprli in ga izpraznili do konca. Vem, da jih kiviji obožujejo. Torej, to je za vse kivije tam zunaj. Dobesedno se še vedno premika človek. Poglej to. V redu, vzemimo kamen in odprimo tega frajerja. Poglejmo, kaj je v tej stvari, človek. To bo dober prigrizek za začetek teh 24 ur. Dal mi bo nekaj energije. Torej, odprimo ga. Poglej to. Wow. Stvar je pravkar eksplodirala, človek. Poglej vse to znotraj tega. Torej to rumeno tukaj, vse to lahko izsrkaš in poješ. Pravzaprav so to spolne žleze. Poskusimo. To je kar težko prenesti, človek. Ne bom lagal. Pravzaprav ni tako slabo. Poglej, ni nekaj, kar bi šel loviti vsak dan. Saj veste, kaj sem že jedel. In jedel sem že veliko hujše stvari kot to. Malo kremast, sladek okus. Pravzaprav ni tako slabo. Uspelo nam je. Opravili smo z rokami, človek. Plaval sem tam zunaj in sem si mislil, čakaj, kaj za vraga pravzaprav počneš? Dejansko nimaš nobenega orožja in poskušaš najti hrano samo z rokami. To je res eden tistih zabavnih izzivov, fantje, da vam pokažem, da lahko najdete hrano praktično s čimerkoli. Ampak načrt je, da kasneje ulovim nekaj dobrega s to podvodno puško in da kasneje na plaži pripravim noro pojedino. Najti moramo odličen prostor, kjer bomo lahko kuhali na tem otoku. Tako da nimam pojma, kam sploh bomo šli. Preprosto bomo raziskovali. Samo jaz in vi, fantje. Ampak zdaj moramo priti do tiste ročne harpune. To je naš naslednji korak. Prav, prijatelji, to bomo uporabili naslednje. Stara, dobra, ročna harpuna. Če ne veste, kaj je to v bistvu samo palca z nekaj konicami na koncu. Potegnete tole elastiko tukaj nazaj in potem samo izstrelite. Bum! In upam, da nam bo to prineslo kakšno hrano. Ne vem, kaj bomo s tem ujeli, ampak vzel bom vse, kar bomo tam zunaj našli, prijatelj. Torej, bam! Pojdimo od tu, pojdimo poiskat nekaj hrane. V redu, tole ni šlo po načrtih, fantje. Zgrešili smo vsako ribo tam zunaj. Zdaj se premikamo vzdolž te obale. Hočem iti na nov RT, ker so bile vse ribe tam zunaj na koncu prestrašene. Na vsako ribo sem že streljal. Prav, tukaj imamo lokalnega kmeta. Wow. Ja, ampak kako ti je ime, draga moja? Medi, Medi! Medi! V redu, torej, kar počnemo je, da se premikamo vzdolž obale. Poiskali bomo nekaj rib, draga moja. Človek. Ja, dobili bomo nekaj rib. Prav, se vidimo kasneje. Prav, legende bomo pustili tukaj na kmetiji in šli bomo poiskati nekaj rib. Tako pač včasih gre, fantje. Včasih skočiš ven in preprosto ne dobiš hrane. In točno to se je zgodilo. Ampak tega ne bomo pustili, da nas ustavi. Odpravili se bomo ob tej obali do novega mesta. Hodimo že približno 10 do 15 minut, fantje.
In pravkar smo prispeli na povsem novo mesto. Vidite tam zunaj? To je območje, kjer želim loviti ribe s harpuno. Čas je, da se odpravim tja na tisti rob in preverim, če lahko kaj ujamem s tole zadevo. To moramo opraviti, potem pa lahko preidemo na podvodno puško in upajmo, da ulovimo kaj res dobrega za kuhanje ob sončnem zahodu. Gremo! Uspelo nam je, stari, o moj bog, fantje, tam zunaj je bilo noro. Tako težko je bilo priti do hrane, ampak nekaj imam v zadnjem žepu. Ni najboljši znak, če ti gre v zadnji žep, ampak na koncu sva ujela tega poredneža tukaj. Samo majhna riba kirurg. Glej, ni mamut človek, ampak vesel sem, da sem sploh dobil hrano. Med tistimi valovi tam zunaj, vetrom in tisto ročno sulico človek. Ta stvar je bila popolnoma neuporabna, ni nobena pošast. O tem zagotovo ne bom pripovedoval svojim otrokom, to je sigurno. Ampak vsaj smo dobili hrano, fantje. Kar bom naredil je, da bom prijel kožo in jo potegnil nazaj. In mislim, da bomo imeli malo sašimija za kosilo, draga. Do zdaj smo jedli samo morskega ježka in zdaj še tole malo stvar tukaj. Moramo dobiti nekaj dobrega, to je sigurno. Poglej to valovanje, kožo sem popolnoma snel z te ribe. To je malo sašimija za naju za kosilo, stari. Torej, na zdravje. Če bi bilo malo bolj mehko, bi bilo verjetno boljše. Potrebuje tudi sojino omako in majonezo, ampak tole tukaj, to je sašimi. To ribo sva popolnoma očistila. Poglej to. To okost je čisto prozorno. Znebila se ga bova. Ne potrebujeva ga več. Pravzaprav sem se kar dobro najedel, fantje. Ja, bila je samo ena majhna ribica, ampak je bilo dovolj goriva, da mi je dalo malo, recimo, energije. Ni šans, da zaključim ta izziv samo z morskim ježkom in prekleto ribo kirurg. Ni šans. Zato zdaj hodimo po tej poti. Hočem skočiti ven in videti, če lahko dobimo kaj dobrega. Imajo malo skrivne sestavine. In upam, da bomo lahko kaj skuhali ob sončnem zahodu, kar bo noro. Torej, pojdimo naprej po tej poti, poglejmo, kaj lahko najdemo za tem ovinkom. Smo v tropski Indoneziji, človek. To je res noro. Moj bog, človek. Poglej ta razgled zdaj. Daj roke čisto sem. Močno, srečno, močno. Kmetje tukaj trdo delajo. Prišli smo do novega dela obale, fantje. Ta majhen prodnat obalni pas. Poglejte, kako noro je to. To je noro, človek. V redu, samo pritit moram dol tja, kjer je ves ta pesek in potem se lahko namestimo prav tukaj. Pravkar smo pristali na tem norem majhnem mestu, fantje. In mislim, da bi to lahko bilo najboljše mesto za izpolnitev tega izziva. Imamo še enega, preden bomo s tem popolnoma končali. In potem upam, da bomo našli kakšno noro plažo, kjer bomo lahko kaj skuhali. Pripraviti se moram, pripraviti opremo in skočiti bom moral kar tukaj za mano, ker je tam kristalno čista voda. In upam, da bomo ujeli kaj dobrega. Danes smo jedli precej slabo, zato si res želim, da bi za kasnejše kuhanje dobili kaj dobrega. Kakšno lepo, dobro meso. Prepričan sem, da sem danes več časa preživel v oceanu kot na kopnem. Pravzaprav vem, da sem. Moramo dokončati ta izziv. Imamo 1,2 metra dolgo podvodno puško. Čas je, da gremo ven, draga. Gremo!
Uspelo nam je. Uspelo nam je, stari. Poglej to ribo tukaj. To je tako lepo. To tam je ena najboljših rib, ki jih lahko poješ v oceanu. Čudovita papigača. In razlog, zakaj jih imenujejo papigača, je, kot lahko vidiš tam, da imajo kljun, prav tak kot papiga. In poglej te barve. To je neverjetno. Ribe ne morejo biti lepše od te. Fantje, uspelo nam je tukaj v Indoneziji. Izziv smo opravili. 3 orožja, 3 različne vrste in čas je za kuhanje ob sončnem zahodu. Imamo približno 1 uro, preden začne sonce zahajati in potem bomo začeli pripravljati tega lepotca. Zdaj le gremo od tukaj, ampak razmišljam, koliko rib sem danes dejansko zgrešil, ko sem streljal na nje. Uboge ribe, človek, verjetno so čisto prestrašene. Ampak dobra novica je, da nismo res poškodovali nobene ribe. Večina jih je preprosto odplavala stran, čisto v redu. Moramo najti dobro mesto za kuhanje ob sončnem zahodu. Fantje. Torej, raziskujmo ta otok naprej. Gremo v! Sprašujem se, kaj si domačini mislijo o meni, fantje. Hodim naokoli s to veliko, krvavo podvodno puško, masko in plavutmi, ter govorim sam s sabo v kamero. Večina jih, ko me vidijo, se jim oči kar zasvetijo. Kot, kaj za vraga ta tip počne. To je to, kar počnemo. Peljem vas s sabo na te divje avanture tukaj v odročni Indoneziji. To je pač del zabave, dragi moji. Zdaj smo našli neko zaplato peska. Premikali smo se vzdolž te obale, kot lahko vidite za menoj tam spodaj. Mislim, da se bomo namestili prav tukaj. Sonce prav zdaj zahaja za obzorjem. Imeli smo zajtrk, imeli smo kosilo. Zdaj je čas za naš glavni obrok. Večerjo, dragi moji. Pripravljamo tisti padalo. Padalo? Pripravljamo tisto papigo, papagajsko ribo na žaru, človek. Kako dobro je to zdaj. Večerja ob sončnem zahodu, tukaj v Indoneziji. Gremo na delo. Zato bomo potrebovali ves ta naplavljen les. Vse to je popolno. Dela to postaviti, prosim. Imamo majhne palice, imamo velike palice. Potrebujemo nekaj netiva, nekaj, kar bo prijelo iskro. Prav. Ves ta star bananin list je precej suh, tako kot papir. Poglej ga. Verjetno bomo uporabili to. To bomo zagotovo vzeli s seboj. Tukaj sem pripravil približno tole. Vzel sem polovico kokosove lupine. In vanjo sem dal vse naše suhe bananine liste in nekaj kosov lesa, ki sem jih zložil v obliki piramide okoli tega. Upam, da se bo to vžgalo od znotraj in lepo zgorelo ter zanetilo ogenj. Samo še gradim to naprej. Tista žerjavica in plamen sta trenutno dejansko v notranjosti kokosove lupine in vsa toplota prihaja ven, tako da moramo samo vzdrževati ogenj. Samo počasi poskušam dodajati gorivo. Imamo našo papagajsko ribo. Vse, kar sem naredil, je, da sem jo nataknil na ta kos bambusa skozi usta in ven skozi zadnjik. Kar bom naredil je, da jo bom postavil prav tja, tik ob ogenj, da se bo lepo pekla ob plamenu. Poskrbi, da bo tam ostalo res stabilno. In to se bo tam počasi peklo. Če bomo želeli boljšo peko, jo lahko samo malo spustimo, takole. In če želimo, da se manj peče, jo lahko samo malo dvignemo. Dokler bo ogenj gorel, bo to tam res dobro šlo, človek. Mislim, da bomo ta izziv zaključili v velikem slogu, fantje. Poglejte si to zdaj, izgleda neverjetno. Wow, imamo pa tudi skrivno sestavino, ki vam jo bom pokazal, ko bo ta riba pečena. Samo paziti moram, da jo ves čas obračam, da bo lepo enakomerno pečena. Ampak trenutno diši neverjetno. Sveža riba. Ta riba je dobesedno plavala pred 1 uro. Še manj kot to. In zdaj jo jemo na plaži. Prav, to bi moralo zadostovati. Pravkar sem nabral ta bananin list z tistih bananovcev tam zgoraj. To bo popolno za serviranje. Gotova je, človek. Juhu! Sploh ni zažgana. To je samo koža, ki ščiti meso znotraj. Vzemimo zvitek turbana in list tukaj. Prav, to je naša čudovita riba. Prav tam. Prav, draga, to je to. Tukaj imamo našo čudovito ribo. O moj bog, izgleda neverjetno. Kar želim narediti, je, da odstranim to kožo in pogledam, kaj imamo spodaj. Upam, da je ravno prav pečena. To je vse samo meso, prav tam na tej ribi. Ampak to še ni vse, fantje. Imamo skrivno sestavino tukaj, ta tradicionalni sambal. Če ne veste, kaj je to indonezijska omaka. V bistvu je to čili, česen in še kup drugih stvari, za katere nimam pojma, kaj je noter. Tako da kar bom naredil je, da jo bom odprl in jo razmazal po celi ribi. Človek, ta stvar je res zelo pekoča. Tako da nočem dati preveč,
ampak tole tukaj, to je popolno. To je konec izziva in veš, cel dan smo jedli same neumnosti, tako da je že čas, da pojemo kaj dobrega. Na zdravje, fantje, dajmo to pojesti. Ta sambal, to je kot božje materino mleko, človek. To bi lahko pil brez problema 100%. Z veseljem bi ga postregel kraljici, če bi bila še živa. 100%, res. To je vse, kar je ostalo, fantje, od tiste ribe. Popolnoma smo jo pospravili. Če vam je bilo to všeč, prosim, pokažite podporo, všečkajte in se naročite. Prav tako, offshoretales.com. Če želite, da se vaše ime pojavi zraven, fantje, to bo res nora kolekcija izdelkov. In hvaležen sem vsem vam, ker ste vse to omogočili. Se vidimo na naslednji avanturi. Velik objem! Šuhu!